imamo, kaže, bendamo še na vrh, potem vibrato naredimo, ne, spravi. Čist malo greš dol, pa potem nazaj gor. Potem pa... Bend up, držimo in dodamo mezinca. Bend up, se vrnemo dol, pull off in hammer on. Ali pa zagramo zadnjega lahko. In potem vibrato. Vibrato delamo na tretji struni, še lahko na dol. In na nula. Nula je pa ta nivo, kjer je pač struna, ko jo pustimo pri miru. Se pravi, greš na minus, dol in na nič. Ne greš na dol, pa gor, pa dol, pa gor, ampak na nič. To sem ne slišal redu, ne? Če greš dol, gor, moraš še dol in do osnovne pozicije. Lahko naredimo slajd. Spet vibrato. V bistvu naredimo bend up za en ton. In spet za en ton. Potem bomo... Jaz ga tukaj naredim po drugi struni, lahko ga tudi prestaviš na prvo struno, se pravi. Ampak, ker mi je lažje bend up narediti na drugi, potem uporabim. Pa potem... Še enkrat, se pravi, ta prehod. Cel sono.